Kot starejši igralec nimam nič proti eri predelav, v kateri trenutno živimo. Kdo naj bi rad podoživel nekatere legendarne igre, ki smo jih včasih z radostjo preigravali po cele dneve in to v novejši grafični podobi ter posodobljenimi mehanikami, ki bi znale v igranje privabiti novo generacijo igralcev. Predvsem ti so navadno boječi do starejših iger in jih nekako razumem. Posebno lahko noč in dan opevam zanimiv in neizprosen svet, ki nam ga je 20 let nazaj dostavila igra Gothic 1. Novi igralec prime zadevo v roke in ugleda okorno premikanje in spozna, da moraš za preprost napad vsakič izvesti kombinacijo dveh tipk, bo ta zadevo hitro izbrisal iz diska ter na Steamu zahteval vračilo denarja. Obstajajo pa projekti, ki takšnih obdelav preprosto ne potrebujejo, vsaj ne še za zdaj. Sem notri uvrščen tudi grozljivko Until Dawn, ki je prvič išla leta 2015 in je takrat predstavila surovo moč konzole PlayStation 4. Stvar je izjemno dobro videti še danes, zato mi je bila bizarna odločitev Sonya, da namerava to stvar zdaj obdelati v novem pogonu, zraven pa bo zaračunal polno ceno 70 evrov. In ti dvomi so se izkazali za pravilne, saj mi po preigravanju kampanje še vedno ni čisto jasno, zakaj ta stvar obstaja, obstoječim lastnikom originala pa bolj težko priporočim odštevanje denarcev za nadgradnjo. Originalno igro je leta 2015 počel studio Supermassive Games in s tem se je začel tudi njihov skoraj da lastno ustvarjeni žanr grozljivk, ki so v bistvu interaktivni filmi. Ravno boste tako večino časa spremljali dialoge, ki jih velikokrat prispevajo kvalitetni igralci, na kar vsake toliko dobite nad njimi nadzor, sprejemate odločitve in ob akcijskih momentih v pravem trenutku pritisnete tipko, ki se izriše na zaslonu. Supermassive Games je to formulo nato presadil v svoje ostale igre in jo minimalno spreminjal, vendar je formulo skozi leta vseeno malce razvil. Predlava Until Dawn nas medtem vrne na začetek njihovih iger, za njo pa je poskrbel studio Ballistic Moon, ki je zdaj kampanjo presadil v pogon Unreal Engine 5. Igralnih elementov in zgodbe pa se ni dotikal preveč, čeprav v bistvu originalna igra niti ni bila neka nedotakljiva mojstrovina, da tega ne bi smel. Štorijalno spremljamo skupino najstnikov, ki se spravi v neko oddaljeno zasnežano kočo in to po tragičnih dogodkih iz uvoda, kjer je ta ista skupina prisostovala skrivnostnemu izginotju dveh sester, ki sta v bistvu izginili po njihovi krivdi. Po takšni tragediji se marsikdo ne bi želel vrniti na takšno lokacijo, a tole imamo pred sabo skupino izjemno potrebnih najstnikov, ki so se takrat poparčkali med sabo, kar je med njimi sprožilo tudi nekaj zamer. Igra nam lepo prikaže njihove raznolike osebnosti, ni pa nihče med njimi kakšna takšna dobričina, da bi zanj res navijal. V bistvu mi je bila med njimi res všeč samo Sam, pogojno pa sem prenašal še Krisa. Kampanja se začne dokaj nedolžno, saj skupino teh oseb, med katerimi nam igra redno preklaplja nadzor, pripeljemo do koče, a vmes dobimo občutek, da je razvijalec komaj čakal, da damo ta uvod za sabo in se začnejo dogajati grozljive stvari. Tako nismo v koči niti 5 minut, prej nekdo pride do ideje, da bi bilo pametno vse te ljudi izolirati in poslati na različne lokacije, tako da v bistvu nimamo niti časa, da bi v koči prižgali luči, prej Mike in Jessica odideta v tamo proti neki ločeni kolibi. In tu se začnejo dogajati strašljive stvari in če ste v zadnjih letih igrali kakšno od iger razvijalca Supermassive Games, potem vam bodo vse te stvari že znane. Until Dawn veliko stavi na strašenje filmskih slasherjev, kar pomeni ubilico tako imenovani jumpscarov, kjer nenadoma nekaj na vas skoči, a se ta nekaj na koncu izkaže za dokaj nedolžno stvar. To strašenje je najprej bazirano na realističnosti. Na gori je očitno nek serijski morilec, ki je pred tem ubil tudi prej omenjeni sestri in je zdaj prišel dokončati delo. Nekje na polovici igre se je štorija na to zasukal povsem drugo smer in zadnja četrtina mi je bila osebno dokaj velika bedarija, ki se tudi izneveri dokaj učinkovitemu začetnemu grajanju srhljive atmosfere. Kot rečeno, igranje je glavno sestavljeno iz gledanja umestnih sekvenc in sprejemanja umestnih odločitev, ki na to vplivajo na nadaljnje igranje. Te odločitve lahko sprejemate znotraj akcijskih sekvenc in se tako denimo med bežanjem odločite, ali boste splezali po kakšni bližnici ali pa jo odsvrli po daljši poti, na kar bo vmes treba še pritisniti na kakšno tipko. Bolj malo je počasnega raziskovanja, kjer lahko poberemo kakšen predmet ali pa poberemo kakšen odvržen košček dnevnika, vendar tudi med temi igralnimi segmenti lahko vplivamo na nadaljni potek štorije. Naš cilj je, da poskušamo vse člane ekipe pripeljati do konca žive in če vmes prejmemo kakšno neumno odločitev, to lahko za nekoga pomeni gotovo smrt. Čas je ta pride, pa čeprav smo uspešno vmes pritisnili vse tipke, a smo spregledali vmes pobrati kakšen predmet, ki bi ga nato lahko kakšen lik v kritičnem elementu uporabil za samo obrambo. A to ni vedno naša krivda. Takrat, ko lahko malce raziskujemo, vas bo zamorilo boleče počasno premikanje lika in dal bi celo kraljestvo za gumb, ki bi sprožil tek. Zato sem se včasih zalotil, da sem preprosto šel naravnost naprej, namesto da bi izgubljal čas z raziskovanjem. In
zaradi tega nisem preveč trpel. Na koncu sta mi poginila samo dva osebka. Počasno premikanje gre bržda na račun tega, da je igranje zdaj preseljeno v tretjo osebno manero, namesto da bi lokacije gledali statične kamere, s čimer ne bi bilo nič narobe, če bi igra dejansko kaj od tega pridobila. A se to ne zgodi. Grafično gledano je tole lepa obnova originala. Prenovljeno osvetlitev scen je dobrodošla, nadgrajene teksture pa dajo nekaterim obrazom fotorealistični videz. A ta grafična lepota ni popolna. Včasih vidimo animacije usnic, ki ne ustrezajo izgovorjeni besedi, mestoma pa animacije spadajo prav smešno, kot da bi povsem nehale delovati. V zadnji četrtini igre sem naletel tudi na nekaj težav z osvetlitvijo, hudo pa najedo tudi dejstvo, da je konzola PlayStation 5 zmožna vsega 30 sličic na sekundo in da izbere pri temu nimamo. Until Dawn ni sicer katastrofalna predelava, a je po mojem mnenju nepotrebna. Usluge pa je ne dela niti dejstvo, da je šla ob boku grozljivka Silent Hill 2, ki je po vsebini in kvaliteti predelave kilometre pred svojim konkurentom. Cena za tole stvarco je absurd in čeprav dobimo povsem nov konec, ki več kot očitno namiguje na nadaljevanje, bi vseeno nakup priporočal čez nekaj mesecev, ko razvijalci malce popravijo hecnosti z animacijami in morda tudi znižajo ceno.